V novomeški galeriji Krka razstavlja akademska slikarka in grafičarka, izredna profesorica in urednica Mojca Zlokarnik. Pri svojem ustvarjanju primarno raziskuje odnose med barvnimi ploskvami, a v grafike vključuje tudi risbe s simboličnimi pomeni. Na tej razstavi se predstavlja s svojimi novejšimi deli. Želeli sva s kuratorko Tatjano Pregl-Kobe narediti eno manjšo pregledno razstavo, se pravi, da bi predstavile to, kar se skriva po mojih predalih in kar sem ustvarila recimo v zadnjih 15-20 letih. Tako da sva neko selekcijo naredile in mislim, da je kar uspelo. No? Njeno ustvarjanje že vsa leta zaznamujejo grafike in slike. Ali kdaj ustvarja v obeh tehnikah hkrati? Istočasno ne morem, tudi zaradi fizičnih pogojev mojega ateljeja, pa tudi psihično ne, ker ko nekaj ustvarjaš, se v to poglobiš, si celoma v neki problematiki, v neki produkciji, tako da se odločam po nekem vzgibu, včasih je motiv tudi prihajajoča razstava, kakšno povabilo, skratka ločeno delam grafiko ali pa slikarstvo. Če pa bi morala izbirati med slikarstvom in grafiko, bi se odločila za? Težko bi se odločila, ker tudi meni kolegi grafiki rečejo, ti si zapravo slikar, na primer, mi je rekla ena kolegica z Hrvaškega. Ampak v resnici je vsak medij ima nek svoj šarm. Zdaj pri grafiki moraš malo bolj načrtovati, pri odtisu se zgodi prezrcaljenje levo-desno, vidiš vse naenkrat, kaj si naredil, se pravi, to je ta trenutek, ko dvigneš list, ki ga lepo poimenujemo rojstvo grafike, ne? To je res nekaj fascinantnega. Pri sliki je pa počasno dograjevanje, ne? Spust vidiš celoto, dodajaš, odzemaš. Tako da je tudi postopek dela drugačen. Tudi dimenzije so drugačne, ne? Pri sliki lažje realiziramo velik format, ki tudi človeka celostno nagovori. Medtem, ko je grafika kot zelo mečkana, ne, jaz imam tukaj tudi ene miniaturne velikosti znamke, ampak se mi zdi, so zelo dragocene v tem intimnem osebnem nagovoru. Izrazite barve, ki jih vidimo v njenih delih, tudi sicer zaznamujejo njeno življenje. Včasih kaj zapazim tako v realnem življenju, kar me spodbudi, ali pa kakšne nenavadne kombinacije, ki se mi zdijo, da jih še nikoli nisem videla. Vedno nekako raziskujem, ne? Nikoli ne počnem utečenih stvari, to, kar sem že naredila, kar že vem, kako bo zgledalo. Tam ni pravega izziva, ne? Vedno skušam odkriti nekaj novega. Barve jo spremljajo tudi pri njenih modnih podvigih. Sem se pogosto že zalotila, da se najprej oblečem v eno barvo, potem pa še to barvo začnemo v ateljeju uporabljati. Tako da jo nekako ponotranjim, da živim z njo in potem sem šele toliko suverena, mogoče tudi v umetniški praksi. Razstava bo v galeriji Krka na ogledu 18. maja. Njeno odprtje je tudi tokrat popestril odličen kulturni program.